Danes imamo dogodek Dan talentov, ki ga organizira Gimnazija Kranj v sodelovanju s podjetjem Mediade. In danes je z nami dekanka in direktorica IEDC poslovne šole Bled, Danica Purg. Pa da kar začnemo že s šolo, kako to, da ste se sploh odločili za ustanovitev šole? Ja, jaz moram reči, da sem bila pravzaprav kot otrok sem si želela biti profesorica, potem sem si želela biti gledališka igralka. Igrala sem zelo veliko kot otrok, pa kot dijakinja, pa kot študentka, pardon, v raznih šolskih zadevah in tako. Tako da sem mislila, da bo pač v literarne vode zanesla karijera. In da si nikoli nisem mislila, takrat, če poklic, niti beseda management ni bila kaj zelo znana. Tako da prvi nasvet ali pa idejo, ki vam jo lahko dam, je, da si vedno nekaj drugega počneš, kot pa študiraš. To moraš vedeti, a veste. Razen, če seveda greš za zdravnika, ampak tudi veliko zdravnikov je potem konča v raznih tovarnah zdravil ali pa celo raznih medicinskih ramen, mislim, aparatov, ne, kot so ramena, vse mogoče. Jaz zdaj delam ravno za eno tako podjetje, ki ima 110 tisoč zaposlenih, največje farmacevtsko podjetje na svetu. Ne. In tam je veliko zdravnikov, ki se čisto ukvarjajo s tehnologijo. Tako da to ni bila neka moja ne želja, ne ideja, ampak na igralsko nisem šla, ker nisem dobila štipendije. Potem sem šla pa študirati politične vede in končala politične vede, kar se mi zdi ena zelo dobra izobrazba, ker ti da pač eno široko, izobrazbo. Ne. No in potem sem pa bila, najprej 10 let na tej krajski šoli za organizacijo dela, najprej smo v Beogradu 5 let v službi, predstavnica Slovenije v politiki, ne, v federaciji. Tam sem videla, da politika ni zame, ker jaz sem preveč direkten, odkrit človek in nimam rada tega, jeste, da tako nekako zamutiš, da na koncu ne veš sploh, za kaj gre. Tako da tist me je menilo veselje, čeprav včasih se mi je zdelo, da je to zanimivo. In potem sem po 10 letih, ko sem bila profesorca na Kranjski šoli za organizacijo dela, in sem se takrat ukvarjala že kar precej z managementom. Sem videla, moj mož je Nizozemec in je seveda veliko več vedel o managementu kot jaz in sva se dostkrat o tem tudi pogovarjala in tako. Jaz sem bila profesorica samoupravljanja, ne? Self-management. No in dan. In lepega dne čula pa sem, da ti profesori na Kranjski šoli govorijo o tem, da bi ustanovili. Kaj te me so? Aja, ona se bo usjedla. No in potem je, mislim, zgodba je malo daljša, ne, zato ker pač se mi zdi, da je potrebno to razložiti. In me je Marko Bulc, ki je bil takrat, najprej me je poznal iz Beograda, ker je bil podpredsednik jugoslovanske vlade, velika funkcija. No in potem je pa postal predsednik gospodarske zbornice Slovenije in me je prosil, če bi prišla k njemu na razgovor in je rekel, mi bi radi ustanovili menedžersko šolo na Brdu pri Kranju in ali bi ti bila direktorca. Sem seveda rekel, jaz nimam pojma o menedžmentu in tako naprej in jaz ne vem, če sem lahko to. Ne. Pa sem pa rekel, bom razmislila. Pa nikoli ne reči nikoli. Ne. In sem rekel, razmislila in sem šla domov in možu to povem. In mož je rekel, veš kaj, ti imaš rada svojo državo, In bi lahko kaj naredila za njo. In to je možnost, da narediš, ker vi res rabite management. Tega nimate, profesionalnega managementa. In potem sem srečala še eno zelo, zelo znano Slovenko, gospo Kornhauser, ki je pred 2 letoma umrla, je bila stara že čez 85 let, zelo znana, mislim, da je bila najbolj znana Slovenka, ker smo jih imeli zadnjih 50 let, sigurno. In je vprašal, kaj vi mislite, gospa Kornhauser je pa rekla, to istimi besedami kot moj mož, samo da je on rekel v angleščini, this is a real challenge, je on rekel, to je res izziv, je ona rekla. In vzamte to, ker lahko veliko naredite za našo državo. No in takrat je bila še naša država Jugoslavija, ne? To je bilo leta 85,
mislim, malo pred 85 že in jaz sem takrat pa šla nazaj in sem rekla, v redu bom. In tako sem postala direktorica, ampak ne takoj. Eno leto sem bila na, sem pustila, jaz se zmerom fokusiram na vsako stvar in to je skrivnost mojega uspeha, ne. Da ne delam na stotih koncev, da ne predavam, predavam že tako, ne, kot danes, ampak ne predavam, kako bi rekla, veste, za zaslužek, da sem v tej šoli v službi, pa v uni, pa tretji, pa četrti, ampak sem se fokusirala, sem takoj pustila kranjsko šolo, ne, oziroma takrat sem bila že na FDV-ju eno leto ali dve leti profesorca, sem tudi tisto takoj pustila. In sem postala, pa sem pripravljala, začela šolo eno leto in potem sem leta 86 februarja za svoj rojstni dan postala direktorica te šole in moram reči tudi, da je to, mislim, bila, da je to en fantastičen poklic. Prvič, ker sem jaz odkrila šele takrat, da sem jaz res ena podjetna duša, ne, da sem podjetnik pravzaprav, intelektualni podjetnik. Da je to res služba, ki mi je napisana na kožo, ker lahko, a veste, razlika med univerzo in to našo šolo je, da ti lahko, jaz lahko sprejmem sama odločitve in to kar pomeni, da sem zelo učinkovita in da naslednji dan stvari stečejo, ne. A veste, to je recimo, to je za podjetnika zelo važno, a ne. Potem sem ugotovila, da, mislim, vse je ostalo, ne, da lahko res spreminjaš svet na boljše, da res spreminjaš pa tako na boljše, da vplivaš na te ljudi, ki so odločevalci, da so oni postanejo bolj etični. Veste, management ima zelo slabo podobo v družbi, da so to predvsem taki, kako bi rekla, parveni ljudje, ki hočejo zelo na hitro zaslužiti, zelo na hitro pač se obogatiti in tako naprej. Ne. Jaz se vse življenje ukvarjam s tem, da bi pač management kot poklic, ker prej je bila to profesija, ne, prej to ni bila profesija, ampak je bila politična funkcija, da bi torej res ljudje, ki so na menedžerskih položajih, namreč ti ljudje imajo strašno moč, tako kot jo imam jaz. Ampak, a veste, jaz jo imam veliko, da v mojem manjšem krogu po parih ljudi, 30 imam zaposlenih, pa je ne 90 profesorjev iz vsega sveta. Da lahko tam nekaj naredim, preko njih, ne? Ampak v tovarnah, kjer je 1000 ljudi, 5000 ljudi, 10000 ljudi, imajo pa eno strašno moč in vplivajo na tisoče ljudi, na njihovo življenje in tako naprej. In tega se jaz ves čas zavedam. In danes je predsednik eno besedo uporabo, ki mi je res zelo všeč in ki jo jaz sem jo skoraj pozabila. V slovenščini, ker mi govorimo skozi v angleščini, ker naša šola je mednarodna in je v angleščini. Mi se tudi med sestanki, čeprav smo recimo večina nas je Slovencov, nismo vsi, dve Rusini imam, pa tri, dve Rusini, eno Latviko, enega Nizozemca in tako naprej, ne, Južno Afričana. Ampak zadoščenje je rekel, ne. In to je recimo najlepša stvar, ker se ti lahko v življenju zgodi, da imaš zadoščenje, da si na nekaj pozitivno vplival in da si nekaj spremenil na boljše. Ker ti ljudje lahko spremenijo na slabše ali na boljše. Mal dolgi odgovor na kratko vprašanje. Ampak. A bi mogoče rekla, ker ste prej omenili, da vas je toliko mal, da bi rekla, da to naredi vašo šolo toliko uspešno? Veste, ko sem jaz dobila ponudbo, da postanem direktorica nove menedžerske šole v Rusiji, ki jo je ustanovilo 20 najbogatejših Rusov. In oni, veste, jaz dobim donacijo 100 evrov ali pa 1000 evrov ali pa včasih mogoče celo 10 tisoč evrov, ampak ti so pa dajali od 5 do 20 milijonov evrov takole za to šolo, skoliko se je reče. Ne? In so prišli osebno v Slovenijo, da bi mene naštimali, da jaz postanem direktorica te šole, ker sem pač, imam izkušnje, ne? Ker sem naredila nekaj iz te šole. Ne? Independent je, angliški časopis je pisal, this is the small best business school in Europe. The small best business school in Europe. No in ta človek je pač mene vabil. Je rekel, 600 tisoč evrov plača na leto. Je rekel, 200 kvadratnih metrov stanovanja v centru Moskve. Šoferja z ne, BMW, ampak vse je vedel, kaj bi jaz dobila. Ne? 18 tisoč evrov za izobraževanje vašega otroka, ki ga jaz nimam, ampak oni imajo postavke, ne, tudi za otroke, za šolanje, tam, ne.
skratka vse mogoče. In sem rekla ne, hvala. Mislim, mene denar ne privlače. Jaz bom ostala tukaj, kjer sem, ker jaz ne morem zapustiti svoje šole, ker to je moj otrok. In potem je rekel, ja, ampak vaša šola je tako majhna. Jaz sem pa rekla, yes, it's small, but with a global reach, z globalnim, kako se reče, dosega globalne meje. Mi smo sigurno ena najbolj znanih šol na svetu. Da ne rečem o sebi, da sem sigurno ena najbolj znanih dekan in predsednic šole na svetu. Veste, to sploh ni pomembno, koliko si velik. Veste, mi imamo eno teorijo o skritih šampioni, skritih zmagovalci. To so firme, to si je zmislil nemški profesor Hermann Simon, skrite zmagovalce, ker je ugotovil, da je nemško gospodarstvo tako dobro deluje, ker ima največje število na svetu majhnih podjetij, ki so pa najinovativnejša v svoji tržni niši. In če kdo uporablja, ampak tukaj na Gorenjskem ne rabimo uporabljati, kako se reče, čistilcev za vodo, ne, teh, ki jo pijemo. Tam je ena znamka teh čistilcev, ki je recimo najboljše podjetje na svetu v svoji branži in tako naprej. Ne. Mi imamo v Sloveniji, mi smo ena najinovativnejših držav na svetu, mi imamo 16 takih podjetij. Švedska ima 2. A veste? 16. In eno od teh podjetij je Kozilab. Ne vem, če jo poznate, ampak Kozilab ima ene 200 ljudi zaposlenih, glavnih je imel še samo 150. Jemlje jih iz vsega sveta, večino je doktorjev znanosti. Kaj so si oni zmislili? Zmislili so si particle, se temu reče v angleščini. To se pravi en računalniški program, ki poriva obsevanje žarke, poriva s tako hitrostjo, da se in tako usklajeno, da se zaustavijo na tumorju in gre čez celo telo in ti ga ne poškoduje. Vi pa sami veste, če gre nekdo izmed znancev vaši na obsevanje, ve, da mu bo pol telesa se zažgalo. Predno prije do tistega organa oziroma do tistega, kjer je tumor. Ne. To je najhujše. Zato se ljudje strašno bojijo obsevanja, ampak pomaga včasih. Sam ti pa polno kosti zažge, ne vem kaj se. In on si je to izmislil, oziroma to njegovo podjetje, Kozilab. In to podjetje je prodalo v Ameriki, Boston je najbolj znano središče za medicino, najboljše bolnice na svetu so v Bostonu, in 4 bolnice uporabljajo to. In on bi zdaj rad Sloveniji to prodal, ker si predstavljate, da imamo to v Sloveniji, kakšno uslugo bi to naredil Slovencem in Slovenkam in tujcem in vsem tistim pač državljanom Slovenije, moram reči, ne? Pa tudi ljudem, ki bi prihajali k nam, ne? No, tako prav. Tako da, a veste, to je pravzaprav, to so majhna podjetja, ampak so izjemno uspešna in recimo, noben ne ve, da ima tale Bosna. A veste, Bosna je največja proizvajalka sveč na svetu. Bosna ima najboljše tovarno koles na svetu. A veste, vi to vedeli? Noben tega ne ve. Tudi jaz nisem vedela, tega nisem prebrala in spoznala direktorce tega podjetja. Tako da jaz se zdaj s tem ukvarjam, veste. In jaz nisem sam ambasador Slovenije, ampak tudi hočem biti ambasador cele regije, od to do Kazahstana. Smo zdaj že drugo knjigo objavili, debelo, ne, kjer smo v 23 državah ugotavljali, kjera so njihova najinovativnejša podjetja. Tudi Kitajsko smo imeli noter, Mongolijo, Turčijo in srednjo vzhodno, Kazahstan in srednjo vzhodno Evropo. Zdaj sem pa jaz ustanovila združenje 12.500 šol, sedaj še na Bledu, kasneje sem jaz predsednica, in bomo za to sem ustanovila, ker bi rada prišla do teh ljudi, ki te raziskave lahko delajo. Bom not vključila Latinsko Ameriko celo. A veste, samo Brazilija ima 3500 šol. Argentina, ne vem, a veste, Čile, to so vse razvite, bogate države. In te države nimajo v menedžmentu in menedžerski, kako bi rekla, tej srednji, nobenega imidža za tega, ker Američani, ki imajo 1200 menedžerskih šol v svojem združenju, so dali 4 akreditacije v Latinski Ameriki. Sami v Ameriki jih imajo pa 800.
In jaz sem proti temu. A veste, jaz nočem, da bi podcenjevali države, ki so mogoče na področju menedžmenta malo manj razvite, in zato, ker nismo nič neumni, pa nič, ampak pač nismo razvijali menedžmenta prej, ker smo imeli self-management. Ne? Zato je ime naše šole IEDC, kar pomeni International Executive Development Center, pol pa, ko smo prišli na Bled pred 20 leti, smo dodali Bled School of Management. Zaradi tega, ker ko smo mi šolo ustanovali leta 86, nis bilo dobro imenovati šole menedžerska šola, ker smo imeli self-management. Ne pa upravljanje, in zato sem se jaz izognila temu, da se ne bi prepirala z oblastmi, in sem dala ime IEDC, IEDC. In potem smo pa prišli na Bled, in na Bledu, in smo seveda Kučani, ki so prišli otvarjati šolo, so vsi govorili o menedžmentu. Jaz sem rekla, veste kaj, to je zdaj že zaostala stvar, zdaj se pa že imenuje leadership, ker je razlika med menedžmentom in leadershipom. Leadership je menedžer z vizijo, menedžer je pa človek, ki pač organizira, koordinira, kontrolira in budžetira. A veste, to je manj kot lidera. Ne? Leadership je ta prava stvar in mi imamo umetnost, a veste, mi smo začeli razvijati na tem, kako, ker mi smo, vse veste, Slovenci smo zelo, imamo največ pesnikov na svetu in tako naprej. In jaz sem, ko smo bili še na Brdu, sem jaz ugotovila, da moram vsak večer neke prireditve delati za te študente, ker jim je bilo dolgčas, ker nisem nikamor mogel iti. Ne. In sem pripeljala umetnike razne na Bled in tako in, na Brdo in potem sem ugotovila, da v bistvu se od džeza lahko ogromno naučiš, ker džez, 7 lekcij, ja, veste, ki se jih lahko naučiš. Ena je ta, da poznate ta izrek, obrni krizo v priložnost. Turn crisis into opportunity. Kitajci imajo eno besedo, ki jo samo malo drugače izgovoriš, oziroma vse veste, da Kitajci imajo 4 različne vrste melodij. Po teh melodijah ti ugotoviš, pravzaprav, če ti teh melodij ne znaš, potem ne moreš dobro govoriti kitajsko. Ne? In Kitajci, a moramo že nehati. No, in Kitajci rečejo why che, why che. Ta beseda pomeni nesrečo ali srečo. Why che? Why che? Ali pa why che? A ne? Kako rečeš, a veste? In to je prispodoba za obrni krizo v priložnost. In tako sem jaz vedno se trudim, a veste, to je največja umetnost, je ta, ne? Da ti obrneš krizo priložnost. Če ti to uspe v življenju, potem si ti zmagovalc. Šola majhna, ne? To sem hotela reči. Ne? In ta je, a veste, in to, jaz sem to spremenila v priložnost, ker majhna šola, in potem sem njemu rekla temu Rusova, ne? Da je treba pač, da je to majhna šola, ampak s tem, da ima global reach, to sem vam razlagala. Ne? In potem ti vidiš, kako so ta majhna podjetja v svetu, o tem sem govorila, o teh hidden champions, kako se oni znajdejo, ne? In kako, recimo, prideš v Albanijo, ki je država, za katero komaj vemo, a ne? In vidiš, da so oni, recimo, največji proizvajalci nekih rastlin na svetu, ki dajo neko, ne vem, kakšno dobro, a veste, neko zdravilo iz tistega dela. Ali pa recimo prideš Benetke, pa gledaš tiste, kak se že reče, maske, pa ne veš, da so jih naredili Albanci. Albanci so največji proizvajalci mask na svetu in to tisti, ki so ročno narejeni, tisti najlepši. A veste, ki stane vsaj 30-40 evrov ena, a ne? In to v Benetkah imajo te maske in tako naprej. V glavnem, zelo je važno, da to kot podjet, tudi malo navadno, to je ta podjetniška žilica, da ti lahko pač spreminjaš stvari na boljše in da narediš nekaj čisto novega. In jaz vem, da sem prišla do džeza in da smo mi pri nas na Brdu, torej sem povabila džez tja in sem ugotovila, da je po naših predavanjih zvečer, ne, da v bistvu to, veste, kot v džezu, je kakšen glasbenik tlele, a veste, v džezu ti dosti krat ljudje improvizirajo, ne, to je improvizacija v glasbi, in se vključijo v muziko
čist nenapovedano ali nepričakovano ali nekaj tajega. In, in, in potem je seveda velik rizik, da boš ti naredil neko slabo stvar iz tega, ne? Da ne bo sozvočja, da ne bo v redu. Ne? V bistvu pa obrneš krizo v priložnost, ker lahko neka fantastična glasba pride ven iz tega. Ne? In to je recimo ta turning crisis and opportunity je metafora od, recimo od jazza. Pol je pa še vrsta drugih, 7 imamo takih lekcij. Ne? Pol imamo metafore, a veste, od, recimo druga je od violine, ne? Nas, pri nas tale Miha Pogačnik, ki ga mogoče poznate, ki je skranja doma, on je svetovno znan po tem svojem, kaj se lahko naučiš od glasbe. Ne? In on recimo uči ljudi, kako razpoznavati harmonijo od kaosa, kako, kako, lahko, kako lahko ti, kako je, kako je pravzaprav glasba lahko samo hrup, lahko je pa tudi nekaj fantastičnega. Ne? Tako da pravi on, da je poslušanje v bistvu hrup. Do, tako dolgo, dokler se ti ne oživiš v vlogo drugega človeka. When you don't, unless you don't put yourself in the shoes of somebody else. Tako dolgo je pravzaprav, on pravi, da je šele četrta stopnja poslušanja. Ne? In menedžer bi moral imeti karakteristiko, med drugimi karakteristikami, tudi to, da zna poslušati, da zna opazovati. Tam pa pride slikarstvo do izraza. In zato smo mi našo šolo na Bledu, in če želite, vas povabim enkrat, da pridete pogledati, pa še eno majhno predavanje vam lahko naredim iz menedžmenta. Mi smo naredili to šolo kot umetniško galerijo. In, in v tej, tem čudovitem okolju, ne, kjer imamo čez 200 slik, pa ne tako, da bi imeli galerijo, kot ima Stanford ali pa Harvard ali pa kaj, imajo svojo umetniško galerijo. Mi imamo šolo kot umetniško galerijo. Mi imamo vseh razredi, vseh hodniki, vse posod, ogromno slik in to dobri slik. In ker hočemo, da ljudje, ki pridejo v šolo, grejo domov inspirirani. To ni samo, veste, učenje, to je danes tudi predsednik rekel, učenje je pomembno, znanje je pomembno, ampak to je prva stopnja, to je pogoj za vse. Druga stopnja v managementu, zdaj kar po svoje pač razlagam, pa ne čakam na vaše ali na tvoje vprašanje, ne? A veste, druga stopnja v, v managementu, a ne, so, mislim, kaj moraš dodati znanju, je, je najbolj pomembno je dodati spretnosti, da ti znaš timsko dela, da ti znaš management časa, da ti veš, kaj je management časa pomeni management prioritet, da ti v neki krizi veš, da je prioriteta nekaj drugega, kot pa v nekih dobrih časih in tako dalje. Ne? Tako da potem je tretja, tretja stvar je, da, da, da ti poznaš industrijo, iz katere prihajaš in da imaš osebne lastnosti, ta prava za management. Osebne lastnosti so pa, da si odprt človek, da, da, kot sem že rekla, da znaš poslušati, opazovati, da imaš open mindset, ne? To je to pogosto slišiš reči. Skratka, da si komunikativen, jaz vam povem, komunikacija, komunikacija, komunikacija. To je, tako kot če kupuješ hišo, rečejo lokacija, lokacija, lokacija. Jaz vam povem, management, v managementu in v vsem pravzaprav življenju je komunikacija silno ena najpomembnejših stvari. Tako da, če imate s tem probleme, jih odpravite. Zatega, ker je, to ste me pa tam eno vprašanje, sem videla, ki se mu reče, ki se mu reče znanje tujih jezikov. Ne? Jaz mislim, da, da znanje tujih jezikov je eno najpomembnejše v tej komunikaciji. Zdaj, kako pride do te communication skills, da se počutiš samozavestnega? Ne? Pride do tega tako, da imaš veliko prakse v tem. In je treba, nikoli se ni treba izogibati temu, če ti rečeš, da zdaj pa pojdi nastopati, zdaj pa pet spraševati tole gospod Purk sama, ne, in tako naprej. Zagrabite za vsako možnost, ki vam jo dajo, da se strenirate. Ker ali si zdravnik, a veste, jaz sem enkrat šla tist privatno tam na, na Bledu, tist diagnostični center, ne, in, in pridem, potem pa šibajo sobe v sobo, si v enem dnevu in pol imaš 30 pregledov in tako naprej, ne, plačaš 1500 evrov za to, to ni to tako pocen, ne. In potem pa pridem v eno sobo in tam je bil, ne vem, meni se zdi, da je bil
specialist za grlo in on si roke umiva v sobi in jaz prijem rečem dobar dan. Dobar dan, a veste, in potem pol pa sploh nič ne reče in govorim dom in jaz tam stojim kot en butl. A veste, pa nisem jaz noben idiot, da se je nekdo tako z mano obnaša, ki mu jaz plačam za uslugo. In potem se rekel, prostite, vse pozdrav, odzdravo bi lahko. Sem mu kar rekla, a veste. Zatim, to je, pri teh dohtarjih je ta nekomunikativnost totalno na nuli. In pri vseh mogočih drugih poklicih ravno tako, a veste. Tako da, sploh pa, če imaš neko tako funkcijo, kjer moraš voditi tim, pa moraš pa sploh vedeti veliko o komuniciranju in pogajanju. Pogajati se pa moraš še z svojim otrokom doma. Pogajati se moraš z vsemi, skozi se moraš znati pogajati. Kamorkoli prideš, se pogajaš, a veste. Tako da, pogajanje je del komuniciranja, ne. Tako da to vam kar tako, mislim, jaz vedno rada mladim ljudem nam kaj še na svete, pa sem že zdaj kaj dala. Dajte me zdaj še kaj vprašati. No, prej ste omenjali, da je menedžerstvo bilo novo za vas, pa ne samo za vas, tudi za Slovenijo na splošno. Ja. Me zanima, čez kaj ste mogli iti, da ste lahko, kakšne izzive ste kaj imeli. Ja, to je bilo zelo težko, ampak jaz sem seveda takoj. A veste, jaz sem vedno imela ambicijo only the best is good enough. Za mene je samo bilo najboljše, kar je, ki je na svetu. Ne? In sem prvo strateško dobro odločitev sem speljela, ko sem šla, sem se pozanimala, takrat če ni internet pa tako naprej, je bilo vse v povojih, ko sem se pozanimala, kje so najboljše šole na svetu. Pa so rekli IMD Lausanne, v Lausanne v Švici, pa ena je INSEAD Fontainebleau, v Franciji, pa London Business School, pa Harvard, pa tako naprej. Ne? In pa sem šla jaz na INSEAD, ker sem pač francosko govoreči človek, moj prvi tuji jezik je francoščina, sem se v gimnaziji naučila, tako dobro, da ko je na fakulteti prišel en gospod svojo ženo predavati v francoščini, je bilo treba prevajati, je moja profesorica francoščine rekla, da bi ti prevajala, jaz bom pa ženo pelala na sprehod. In sem jaz prevajala. Pol veste, ko se lahko učiš v gimnaziji tujega jezika, če te zanima. Ne? Mene je res francoščina navdihovala. No in tako se ti... tako sem jaz pravzaprav prišla do tega, da moraš res znati tuje jezike, že kot otroka, ne? Da se potem res, bom rekla, da si samo zavesten in tako dalje. Ne? In potem sem v tem, ko sem postala direktorica šole, ne? Sem torej pripeljala prvega profesorja, najbolj sem šla na te šole, kot sem rekla, in pripeljala par dobrih profesorjev, najprej sem šla pravzaprav na eno konferenco na Finsko. Tam sem ene tri ljudi videla, pa jih povabila. Potem sem šla na te šole, sem pripeljala ljudi iz te šol in veste, kaj je važno? Važno je to, to mi je pa povedal ta direktor McKinseya, dr. Kraljič, zelo znan Slovence, zdaj je že v penziji, je rekel, first class people bring first class, second class bring the third class. Prvorazredni ljudje pripeljajo prvorazredne ljudi, drugorazredni pa tretjerazredne. In to je res. Zmerom se tisti drugorazredni bojijo konkurence in pripeljajo slabše od njih. Tako da vedno je treba v življenju težiti za tem, da dobiš okoli sebe najboljše ljudi. Najboljše. Pa tudi, če vodiš ne vem kakšen simple team, najboljše. In tako sem ja šla na te najboljše šole, pripeljala profesorja sem, ker mi nismo imeli takrat profesorjev menedžmenta. Potem sem se pa jaz usedla v razred in jih poslušala. Jaz sem se naučila menedžmenta by listening to it. A veste, skoraj sem jaz poslušala in ene dve leti sem skoraj sedela na vseh predavanjih in se naučila od najboljših na svetu, kaj je to menedžment. Tako da sem potem lahko začela sama predavati. Ne? Včasih pa sem šla tudi na kakšne seminarje okoli tist, kar me je pa zanimalo. Jaz se bolj ukvarjam s temi spretnostmi. Ker tam padajo, veste, ljudje ne padajo na financah, pa računovodstvu, pa na marketingu. Menedžeri padajo na delu z ljudmi. Menedžeri padajo na tem, da ne znajo menedžerirati oziroma upravljati z vrednotami, na etiki padajo, na korupcijah in padajo na menedžmentu časa. Ne vejo, kaj je pomembno v določenem trenutku in svoj čas. Ti si skozi povabljen nekam, da nekam laufaš okoli, ne? Namesto da bi rekel, ne, zdaj imam jaz to prioriteto in tega se moram držati, na fokusiranosti. To je zelo, zelo pomembno. Ne? Tako da,
A veste, potem sem pa čez nekaj leto ugotovila, da nisi niko in ništa, bi rekli Srbi, ne, če vodiš eno šolo v eni majhni Sloveniji. Pa tudi, če je ne vem kako dobra. In potem sem se odločila, da ustanovim Združenje menedžerskih šol in sem našla mene Ruse, Poljake, Romune, Mađare, Hrvate in sem ustanovila Združenje, bilo nas je najprej 6, potem nas je bilo 13. Poljaki niso hoteli z Rusi sodelovati, so rekli, zadost imamo mi teh Rusov, ki so skozi nas dol tlačili in tako se, veste, tis kome kon, ne, in tako dalje, to Združenje gospodarsko, ne, kjer so pač Rusi imeli svojo prevlado in tak. In, in potem sem seveda si jih prepričala in, in ustanovila Združenje SEMEN, Central and East European Management Development Association, ki ima danes 220 šol iz 55 držav in torej ni več Srednja in Vzhodna Evropa, ampak je globalno združenje. Potem sem pa dobila idejo pred dvema letoma, da sem ustanovila globalno združenje, ki pa ima 12.500 šol, ki pa bo delalo te, kot sem že prej rekla, raziskave. Tako skušam nekaj pač kot prva predsednica nekaj takih, bom rekla, obsežnejših akcij narediti, ne? Ker ne moreš isto kot s tem združenjem, ki smo blizu, si tam smo lahko samo na internetu, a ne, se videvamo. Včasih se dobimo predsedniki, ker tam imamo 7 predsednikov z teh raznih združenj celega sveta, skupaj, ne, in tako. Tako da imam kar naprej še neke ambicije, veste, čeprav bi že 15 let bila v penziji, vam moram povedati, ne. To se vidi, ampak mene ne, res me ne mika, da bi šla v kakšno penzijo, ampak bom delala še naprej. Prej ste omenili, da vas francoščina navdihuje, kaj pa vas še kaj navdihuje, pa mogoče po komu se kaj izgledujete ali pa dobitaj ja. Inspiracijo. Ja, mene, veste, jaz sem imela eno strašno srečo, veliko srečo. Mislim, se reče strašno, ampak zelo veliko srečo. In sicer to, da sem imela izjemno dobre učitelje. Od osnovne šole dalje na Ptujski gori. Jaz sem se rodila v delavski družini, mama je imela 4 leta osnovne šole, oče moj je bil ključavničar, zelo preprosti, zelo razgledani ljudje, moram reči. Takrat smo ravno radio dobili, 1953. leta se je pojavil prvi radio v Sloveniji in moja mama, mi smo imeli radio, mi smo bili iz delavske družine, ki smo se preselili v eno zelo zaostalo vas, kjer je moj oče gradil hišo. Se veste, kako v Sloveniji gradimo, da se prijatelji pa pridejo pomagati, pa se nekaj gradi, pa se zgradi, a ne. In tako smo mi bili v tisti vasi ta najuglednejša družina, ki so bili tam bilo 17 otrok, pa brez čevro, pa brez vsega, ne, tako da je moja mama zelo pomagala, vsem tam po vasi je znala šivati, oče je vsem vodovod delal, pa elektriko napelil, pa ne vem kaj še vse, ne. Skratka, mi smo bili na, se pravi, ena napredna družina v vasi, čeprav smo bili zelo skromni in tako, ne. In jaz sem hodila na Ptujsko goro na osnovno šolo, najprej pol pa v Majšperk v drugi del osnovne šole, od 5. 6. razreda naprej. Fantastični učitelji, veste. Recimo en otrok je doma puško našel, pa je na babico upiral, pa je rekel, te bom strelo, pa se je hecal, pa je res, ker ima puška nabita. In kaj je ta otrok naredil? Priletel je v šolo k učiteljici in to povedal. Veste, tako smo bili res. Pojel jaz sem da zelo suha pa uboga, ne, zgledala, ker nisem rada jedla, pa je učiteljica rekla, da moram vsak dan eno jabolko prinesti v šolo, kos kruha in pol litra mleka. In je morala tja pred njo postaviti, pa je kontrolirala, da sem jaz to pojedla in popila, ne, veste. Ti učitelji so bili kot naši starši in še boljši, lahko rečem, skoraj da, ne, ker so pač imeli več časa za to, da so se z nami ukvarjali. Potem sem imela krasno učitelje v Majšperku v osnovni šoli, ko sem šla naprej. Potem sem imela fantastične učitelje v gimnaziji, v Mariboru, ta druga znana gimnazija, tako kot vaša, ne, znana. To je zelo važno, veste, takrat se ti najbolj formiraš v teh letih, ne, in zato je zelo važno, kakšno gimnazijo hodiš. Ne. In tam, mi smo bili ta gimnazija vozačev, so vseh krajev hodili tja, tisto drugo gimnazijo. Imeli smo zelo veliko gledališča, folklore, ne vem, kakšne kroške, vse. Jezikovne, tam sem se ruščine naučila, tam sem imela poleg francoščine še, ne, poleg nemščine še francoščino, na tudi na tekmovanjih razno raznih iz francoščine. Skratka, motivirali so nas strašno in tam sem jaz, a veste, staršev pa nisem hotela nadlegovati, ker sem vedela, da nič nimajo.
in sem sama se preživljala. Od 14. leta naprej sem bila najprej pri eni teti, tam mi ni bilo všeč, sem šla v stran, sem učila ene otroke v osnovni šoli, ki so bili problematični. Skratka, sama zase sem skrbela in če sem nekaj denarja zbrala, sem še kaj domov nesla čez vikend, ko sem šla domov. Ampak se pravim, učitelji, ko so videli, da mi ne gre dobro, me ta naša razredničarka mi je skozi nosila neke vitamine, ker je njen mož bil zdravnik. A veste, pa je rekla, Danica, prid z mamo, pa mi je dala vitamine. Potem so videli, da nimam kje stanovati, so mi našel stanovanje. Potem sem da teden ni v nekem geografskem kabinetu v šoli sem stanovala, ker nisem imela stanovanja. A veste, zelo je bilo težko, ne? Ker ni narja nisi imel, pa se pa moral pač nekje biti. Ne? Skratka, takrat se mi zdi, da sem jaz to, veste, to dobila, to željo, da bom tudi jaz nek učil enkrat in da bom jaz nekaj dobrega naredila za ljudi in za otroke in za mladino. In vedno me inspirirajo mladi ljudje, ki so ambiciozni in ki hočejo pač nekaj iz sebe in iz drugih narediti. Ne? Tako da to je bila moja mladost. Jeziki so pa strašno pomembni. Jaz lahko v petih jezikih predavam, v osmih pa govorim. A veste, nizozemsko ne znam predavati, ampak lahko govorim, ker imam moža, oprosti, nizozemca in sem se iz spoštovanja do njegovih staršev, ki so bili tudi preprosti ljudje, niso znali angleško in to sem se holandsko naučila. Pa tudi hočem vedeti, kaj se on pogovarja z drugimi ljudmi, ko pridemo na nizozemsko. A veste, sem se tako blesavo počutila, ko vidim, on nekaj govori, jaz pa... A veste, zravno, jaz nikoli nisem hotela biti neka druga violina, ne? In sem se zato naučila holandsko, da se jaz lahko vključim razgovor, ne? Oziroma, da lahko vse razumem, kaj rečejo, pa sem vam angliščini odgovarjala, ne? Ampak če grem k frizerju v Holandiji, se grem redko gledati, ja, ker nimam časa. Če pa sem že šla, sem pa znala v holandščini se pomeniti s preprostimi ljudmi, ne? Pol rusko tudi znam kar dobro. Tisto sem se v gimnaziji začela učiti, potem pa mnogo let nič, pa sem se pa pred parimi leti spet. Zdaj pa vam moram povedati, da se pri svojih letih učim italijanščine. Ker sem videla, da znam čisto vsako italijansko besedo zaradi francoščine. Ne? Ampak se mi zdi taka škoda, da ne bi jaz znala italijansko, če že vse razumem. Ali pa špansko, naprimer. Ne? Sem se tudi špansko začela učiti. Sam zdaj bi se pa rajši italijansko zaradi tega, ker imam prijatelje v Italiji, žena ne govori, čeprav se tudi ona zdaj začela angliško učiti, žena od enega poslovneža, s katerim imamo zelo dobre odnose in sem se zaradi nje pravzaprav začela učiti angliško, italijansko, ker hočem z njo komunicirati, ne pa sam z njej ne možem. Ne. Tako. No, na vašo šolo hodijo najrazličnejši ljudje, pa me mogoče zanima, kaj naredi menedžerstvo tako pomembno, pa na toliko različnih področjih, zakaj je tako pomembno? A veste, ljudje mešajo ekonomijo in management. To je tudi dobro, da se zapomnite, veste? Da so to dve popolnoma različne stvari in da je management v bistvu delo z ljudmi. Ekonomija je pa nekaj drugega, ne? Ampak je dobro, če kaj ekonomije veš v managementu. Ampak kot sem že povedala prej, da je pravzaprav management je vodenje ljudi z vizijo. Da ti imaš neke cilje, in cilje v življenju in da tiste cilje potem moraš pridobiti te, mi rečemo angliščini followers, ljudi, ki te sledijo, ki ti sledijo in ki ti pomagajo, ne? Da ti te svoje cilje uresničiš. Zdaj ne vem, kaj bi še recimo te zveze povedala. Ne? Ljudje, a veste, management je vse posod. Management je od doma naprej. Management je od tega, da ti imaš svojo mizo, znaš zmenedžerirati, da vedno daješ stvari na isti prostor, veste, da je nekaj, kar boš prebral čez mesec dni, zdaj nimaš časa, daš na konec mize, da imaš tlele tisto, kar je najbolj važno, da čez mesec dni tole dol vržeš, veste, ker itak ne boš gledal več, veste. To so take simple zadeve, ampak in management rabiš v kulturi, management rabiš v zdravstvu, management rabiš res vse posod. Ker pomeni, da je to neke vrste urejanje ljudi, urejanje vodenje ljudi, upravljanje ne rečemo z ljudmi, ne? To ni lep izraz, ampak vodenje ljudi, leadership in management stvarmi. A ne?
In kot sem že prej rekla, znanje, potem so tiste spretnosti, poznavanje industrije. Recimo, zakaj so Nemci tako dobri pa uspešni, zaradi tega, ker so njihovi, tako kot Japonci, veste, tu imajo Nemci in Japonci nekaj skupnega, pa tudi malo Slovenci. Zaradi tega, ker smo mi zelo dobri, kot ste danes slišali, inženirji, ne, zelo dobri v teh, bom rekla, strokovnih, tehničnih zadevah in tam se mi, tam veste, se moraš potem samo še dodati menedžmo, potem si pa odličen. Tako da jaz bi svoje otroke vedno šolala tako, da bi imeli različne, veste, da imaš gledališko akademijo, igralsko akademijo, pa da imaš recimo matematiko. Ali pa da imaš to najbolj nore poklice bi mešala skupaj, veste. Ko boste končali fakulteto, pejte na tretjo stopno nekaj drugega študirati, ker potem se tebi to obzorje širi in ta kreativnost izboljšuje. Ker v menedžmentu s temi zelo kompliciranimi zadevami danes, to je vedno težje biti lider, veste, vedno težje. In v teh težkih situacijah moraš ti biti zelo ustvarjalen, zelo inspirativen in zelo kreativen, da ti rešuješ probleme. Ne? In tako da dosti krat ljudje mislijo, pač, da je menedžment neka ekonomska zadeva, kjer ti predvsem gledaš, kako boš vrednost povečeval tistega, kar počneš, da boš predvsem zbasal največ v svoj žep in to je to. Ne? Ampak ni, to je ena zelo, zelo, zelo lep poklic, ki je strašno multidimenzionalna, veste, kjer je vse te kvalitete zelo pridejo do izraza in se povezujejo med sabo in moraš zelo paziti, da na eni ne odpoveš. Ampak to je zelo, to je multitasking, multidimenzionalno, zelo je tudi povezano z etičnim, z občutkom do vrednot, z občutkom do ljudi, z občutkom do, a veste ta, kako se že reče, senses, ne? Develop senses, rečemo v managementu, doskrat. Zato smo mi tako napredna šola in znana v svetu, veste. Mi smo zelo znana šola v svetu, mi imamo, vse sem vam rekla, jaz sem ene 10 profesorjev zaposlenih, ampak eni so 100% zaposleni, eni so polovično in tako, potem imam ene 70-80 profesorjev, ki iz sveta pridejo, potem imam ene 20 ljudi, ki so administrative staff, kot rečemo, ne. Tako da, a veste, za primerjavo s tistimi šolami, ki imajo po 200-300 zaposleni, smo majhni, ampak mi imamo 3500 ljudi na leto v šoli, in eni so po en dan, ali pa 5 dni, ali pa 10 dni, postdiplomski študij managementa je pa ta, kjer je pa 30 ljudi v razredu in pridejo po 4 mesece na leto in so od 8.30 zjutraj do 6.00-7.00 zvečer, potem imajo zvečer še skupinsko delo, potem imajo pa še 60 strani prebrat vsak večer za naslednji dan in se pripraviti. Tako da to je tough študija, veste, to ni heca. Ne? In takrat res česa drugega ne moreš delati, kot samo študirati. Ne? Mi imamo enoletni MBA, dvoletni MBA, Master of Business Administration in triletni. In vam moram reči, ko tako je gledam, da mi je zelo žal, da nimamo več te poletne šole. Mi smo imeli poletno šolo rekli smo mu Discover Management, odkrite management. Ne? In so prišli ljudje iz drugega, tretjega letnika univerze in so rekli, da jim je to spremenilo življenje in res, mislim, ljudje so, a veste, odkrili sebe na tem študiju, ki je trajal 11 dni. In en človek iz Švice, eden od kadrovskih menedžerov te velike švicarske medicine, mislim, farmacevtske firme, je rekel, ni denarja na svetu, ki bi vam ga lahko plačal, zato, ker ste naredili moji hčeri. Je rekel, bila je popolnoma, kako se reče, ni imela nobene zavesti o tem, da ona je nekdo in tako naprej, ne, se je podcenjevala in gor in dol, je rekel, in po teh 11 dnevih, ali koliko je pač bil ta študij, 9 dni, ali koliko traja, smo malo spreminjali, veste, najprej bil 14 dni, pa smo par dni manj naredili, je rekel, je prišla domov, se je odločila, gre študirati na Japonsko, je spoznala kar precej ljudi iz srednje in vzhodne Evrope, so začeli prihajati k nam na obisk, je to, je ono. Je rekel, prej smo jo pa skozi nadlegovali, pa je govorili, ti zmoreš, ti lahko. Je rekel, pa je pa prišla po pari dnevi prvasen je bila drug človek. Ne. To je, a veste, ta transformacija, če ti dosežeš transformacijo človeka, to je the best. Ne. In en
fant iz Makedonije, ki je pri nas moraš imeti 3 leta delovne dobe na postdiplomskem študiju. Je pri nas doštudiral, je šel domov in je nazaj v službo in je dal intervju za časopis Solnice v Makedoniji, ne? Solnice, ja, Solnice. On je reče, pa je napisal, v časopisu, ne? Mi je rekel, ko sem prišel domov v študija, so v firmi rekli, da sem se veliko naučil. Moja družina pa je rekla, da sem postal boljši človek. A veste? Ker je začel gledati, bom rekla, bolj na široko, na ljudi, na stvari. Ne, ne bom moral že počas nehati, ne čujem, da sem že zaključati. Povejte vi, če vas kaj zanima. Mogoče vprašam o njih, ja, ne? Če imate kakšne vprašanje. Imate kakšne vprašanje, moče se vem, kaj čudno zdi, kar govorim, ali karkoli. No, če ne bo pokazano. Nimate, ne, če vprašam. Jaz sem mogoče vprašanje. No, dajte. Ves čas imam s tem problemom. Ves čas, veste. Jaz sem zaljubljena v svoje delo, jaz živim za to šolo in za vse to in sem od jutra do večera tam. A ne? In recimo sem svetovalka kitajski vladi za management. Dan sem imela, predno sem prišla 2 urni razgovor s Kitajsko, s njim na svete dajala, kaj naredite, da bi bili bolj mednarodni. Sem svetovalka tisti ruski šoli, sem svetovalka francoski šoli, pa južnoafriški, v celem Bošva. Tako da poleg tega imam še par takih funkcij, ki me bogatijo, to je delaš brezplačno, ampak delaš, ne, ki je zanimivo. Tako da res je težko usklajevati. In vam moram povedati, da če nimate podpore partnerja, si ne morete privoščiti tega. To je, jaz vidim v službi, ne, imam kakšne zelo brihtne punce, imam predvsem ženske zaposlene, zelo brihtne punce, ki bi lahko takole, veste, kako se reče, only sky is the limit, kot rečemo, pa ne more zato, ker jih partner ne podpira. A veste? In če te partner ne podpira, ni nič. Jaz imam to srečo, da imam moža, ki pač mene spremlja. On gre tja, kamor grem jaz in tako naprej. Ne. Zdaj je lažje, ko je v penziji, prej pa je malo težje, ampak je vedno sem da jaz tista, ki je on podpiral, ker je on imel pač drugo službo in je lažje. Ne. Tako da to si pa zagotovite, veste, da vas bo nekdo razumel in da vas bo cenil in da vas bo, ne mislim, koliko sem nekaj cenil, obrajto, da bo razumel, da imate vi neke više cilje in da bi radi dela za to in da bo navdušen na tema. Ne. Drugače pa ni šanse. Res je naporno, včasih sem tudi jaz zelo utrujena in tako, ampak me zelo veseli, ne. No, pa mogoče, da še zaključimo, me še zanima, mi se zdaj bomo odločili, kaj bomo šli študirati pa to, pa če bi se vi zdaj, če gledate nazaj, drugače odločili, pa če imate kakšen še nasvet, mogoče, kako naj se mi, kaj nam ja, pozorni. Jaz imam vedno, veste, nasvet ta, pa dost staršo moram reči, pride k meni vprašati, kaj bi naredil svojim otrokom, ker se ne more odločiti, ali bi šel v tujino, ali bi to, ali bi ono tredje. Jaz recimo nikoli ne bi svetovala, da moj otrok, ki je star, kaj zem tam, 16-17 let, gre, ali pa 18 gre v tujino študirati. Jaz mislim, da je bolj, da doštudira doma, pa potem gre na postdiplomski, kam ven. Veste, ti ljudje pridejo čist drugačne nazaj domov. Politično usmerjenost, pa ne vem kaj vse. Mislim, jaz nimam dobrih izkušenj s tem, kar sem videla okoli po svetu, a veste, ko grejo premladi ljudje ven, a ne, in potem so malo, kaj zvem, zgubljeni, tako mentalno malo zgubljeni, ne. To je ena stvar, ne. Druga, jaz bi se res vsako leto ali pa 2 leti bi si dala en jezik, da se naučiš še kakšnega jezika zraven. Študirati bi šla nekaj, kar je široko, a veste, da ni preveč, sicer mogoče ima kakšen res velik smisel za matematiko, pa gre matematiko. Ampak potem bi se vsako leto prvošla, da bi šla v neko državo čez poletje ali pa nekaj drugega počet. Bi se ukvarjala s filantropijo, jaz sem članica slovenske filantropije, ne? In se mi zdi tako čudovito to delo, a veste, da kaj narediš za družbo, za druge ljudi, za reveže, za ne vem kaj, ne? Imigrante in tako dalje. Tako da jaz mislim, da je fajn študirati, če se da, nekaj širšega, potem pa iz tistega greš na ožje, ne? Potem pa na postdiplomskem se specializiraš, pa potem dalje. Ne? In čim, kako bi rekla,
čim več stvari je treba početi, veste, ko si mlad. Ker potem nimaš več časa. Ko si pa mlad, pa imaš čas, da veliko knjig bereš, da greš malo okol, da počneš vse mogoče, ne, kar te pravzaprav, in vse te bogati. Če jaz zdaj pomislim, kaj sem se s tem moje FDV-ja naučila, ne, jaz sem tam dobila res eno splošno razgledanost in znajti se, a veste, kaj je inteligenca? Inteligenca pomeni znajti se v dani situaciji. In ti se znajdeš, ker imaš široko obzorje, ne. Potem pa management je tudi široka stvar, ne, ni neka ozka. Ampak so pa kakšni med vami talenti, ki jih pač zanima samo ena stvar, sam poj se je pa treba truditi, da vseeno neko širino, da malo razširite to na razna druga področja. Ne. Najlepša hvala. Jaz bom pa to podarila vaši kolegici, to je pa v Ameriki ena punca napisala pravljico o meni, a veste? In sem rekla vam to me je res presenetilo, piše Danica Purg, Decision Maker of Slovenia. In je ena punca poslušala predavanje o ženskah in potem je slišala nekaj o meni in o moji mladosti in je napisala pravljico. Izvoli. Najlepša hvala. Hvala tudi vam, ki ste prišli, pa vam tlele še. Pa noter se ti bom še podpisala. Me je veselilo, no, da sem vas srečala. Upam, da sem vam kaj zanimivega povedala. Lahko je še v imenu gimnazije Hvala lepa. Hvala.